prosimo Boga Vsemogočnega Očeta. Prosimo te za vse gasilce, da bomo še naprej dobro delali in sodelovali. Prosimo te, sliši nas. Vodje gasilcev spremljajo pomembne odločitve. Prosimo, pomagaj, da se bodo pravilno odločali. Prosimo, da sliši nas. Prosimo te, da bo čim manj požarov in nesreč in da se bomo gasilci srečali le na veselih dogodkih. Prosimo, da sliši nas. Ljudem, ki jih je prizadel požar ali druga nesreča, pomagaj, da se čim prej pomorejo. Prosimo, da sliši nas. Gasilci smo pozvani na različne intervencije. Prosim, vrni nas v vseh situacijah. Da prosimo, da pomagaj, da se vaš najboljši poče. Prosimo, da sliši nas. Vsem družinam in prijateljem, ki nas v skrbeh čakajo doma, ko smo gasilci na intervencijah, daj duševni mir in moč, nas pa varuj, da se varno vrnemo domov. Prosimo te, sliši nas. Dobri Oče, prosimo te, usliši naše prošnje, ki smo jih izrekli. Posliši tudi tiste prošnje, ki so ostale neizrečene in podpiraj vse naše družine, da bodo iz njih prihajali dobri in temeljiti ljudje, našemu narodu tudi dobri duhovniki, redovniki in redovnice, zvesti požrtvovalni gasilci in gasilke, da bodo vsi z veselom in zgledom oznanjali novim rodovom, veselo oznanilo, ki je sreča s teboj, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen.